skoraj v živo se javljamo iz Lenta, da si pogledamo, kakšno je kulinarično stanje teh stojnic ob Dravi. Gremo preveriti. Dober dan. Dober večer. Nas zanima, zdaj vidim, da delate čevapčiče, ampak kaj imate vse v ponudbi? Mešano meso, kotleti, ražnjiči, čevapčiči, pleskavice, purani zrecki s sirom. Kaj je ta omaka, kaj je to? To je tak, kotlovina za toplo hrano, da sproti hitrejše gre. Aha, to sami sproti pripravljate? Vse sproti. Vse domače. Kakšno je popraševanje, cene so ugodne? Cene so, samo dež, vsaki dan je dež. Vsaki dan slabše, vsako leto slabše. Rej, dež razmoči meso, bolj ni več tako kvalitetno, ali kaj? Ne, ni gosto to. Hvala lepa. Dober dan. Hello. Eno vprašanje. Tu vidim, da... kaj pripravljate vi? Vsega pomale. Kaj je specialiteta hiše? Ja, imamo od ribe do mesa. Pomale. Zabravi, to je vse vaše tukaj. Ja, levo pa desno. Levo pa desno. Nekaj se govori, da bi naj Vlado Kreslin danes večerjo pri vas, pa govori se tu, da to več let zapored hodi. Zakaj? To je tradicija, ker je kuhna dobra. Kaj je tisto glavno, zakaj ljudje pridejo k vam? Vlade, kje sardelce? Sardelce? Ja. Dravske po starvini? Ne, ker noče. Kaj, noče riba, priplavati ali Vlado noče dravske po starvi? Ne noče po starvi, hoče girice, pa sardelice. Dravski po starvi. Vidimo je na kupu več tisoč. Lovili dan in noč, da spravijo skupaj za Lent. Gospod se trudi tam spalčko prižigati. Je dravska po staru, je zelo zaribana riba, ne? Potrebuje veliko časa, truda, volje in dima, da se zasmodi v pravo stanje. Dobar dan. Vrijem duši, bolj tako ti meni. ¿Cómo estás, amigos? Hvala venče, ne znam mehiško, jaz skrivam dalje. Dobar dan. Dobar dan, ustavili smo se pri prilogah. Dobar dan, zanima, kaj je specialiteta vašega štanta tukaj? Kaj? Vse, od mučkalice do prebranca, kotlovice. Dajte mi povedati, kak se pripravi mučkalica? To je 6 vrst mesa, notri dosti zelenjave, čebula, paprika, vse. Za koga je zelenjava, no? To se mi zdi čez vrst. Za vse. Za tebe in za mene. Za mene ni zelenjava. Če bi jaz zelenjavo jedo, bolj ne je bil tak rejen, lepo. Kakšno meso pa imate to vse? Od polnjenega do piščančjo, do prekajeno, pleskavice, klobase, domače, vse. Kaj, Mariborčani, najraje mažemo? Vse. Vse, ne? Mi smo taki požrejši narod. Meso, da je meso, pa je vrejo. Hvala lepa, gospa. Bomo vriš. Gremo gumi bombone posnet? Delam, ko bi, gor? Dober dan. Danes snemamo kulinarični Lent. Pa nas zanima, kaj je specialiteta vašega štanta tukaj? Mislim, da mandlje. Topli praženi mandlje. Kako to bo teka v bistvu priprava toplega praženega mandlja? To pa ne bi vedla. Kaj nočeš povedati? Ne, resno, ne bi vedla. Kako se pa drugače tako imenuje, kaj recimo bezalke? Mandlje s cimetom, ananas, lešniki, karamela. Karamelni mandlje? Ja. Se pravi, vse to so mandlje? Kače, to ste nasteli malo okrog prinesli. Z Danielom sva končala najeno popotovanje po kulinaričnem Lentu tu. Tako da, v bistvu moramo pa povedati na koncu, to so vse neke tuje kuhne. Slečali smo od indijske, mehiške, ribje, celo mešano meso na žaru smo našli. Letos kulinarična specialiteta Lenta, pa kot si veste, je pravi dravski labot.
dobro promučkati i odmah servirati. Ja, točno to. Kaj razvamte? Ta prava je. Ta prava je, ja.